Dobar dan i lepo pozdravljenje, s vami je Eli, Mr. City. In ja, danes bom bom pač nekaj povedal, nekaj novic. Zakaj ni bilo video ta teden in zdaj v soboto in nedeljo. Ni jih bilo zato, ker mi je Sony Vegas cel let crashal. The Forest sem posnel, dve epizodi The Foresta, zelo zanimivi. Našli smo se veliko stvari novih. Tako da ja, crashalo mi je na polno. Zelo sem hotel uploadati ta video gor v The Foresta, oba dva, pač skup saj dati, ne, ampak ni šlo, ker je Vegas crashal, Vegas Pro 13. Sony Vegas. Tako da sem zelo upravičujem, upam, da bo zdaj to šlo, no, zdaj to video boste zir prvi videli, potem pa The Forest. Ker ne vem, zdaj kaj narobe s tem videom, glavno napiše mi, glavno, ker sem crashalo, to pa je to. Zdaj pa nimam pojma, ne. Bom probal to pač nekako popraviti, ampak ta bo prvi video, potem pa bo za ta The Forest in še drugi videi, ne, ko sem jih posnel. Tako da, ja. Bližamo 100 naročnikov, UPA, prvi moj gol. Ja, se začenja drugi teden. No, ja, zdaj ste slišali mogoče, da me nekdo zmoti, ampak vas naredil pip, ne. Tako da, ja. Kje smo res ostali? Pa ni važno. Ja, začel se drugi teden šole, ja. Tukaj smo ostali, ja. Zdaj še te novice med tednom. Bodo videi prihajali 2 na teden, 3, 2, ja. Ob vikendih pa, ja, vikendih bom posnel to vse naprej, tako da v Forestu mi zdaj že v, zdaj to že malo prej povem, ker sem tisto snemal takoj prva epizoda, pač peta epizoda The Foresta, ker sem jo posnel. Potem tako sem že tako začel snemati 6. epizodu. Tako da gledajte. Zdaj to povem. Zdaj pa, gledaj, bomo samo snemal naprej The Forest. Zdaj to ne moram čakati, zdaj en, pač 2-3 dni. Gledam spet novega videa posneti. Ker bom samo naprej snemal, zato ker preprosto bom naredil več videov. Pač ne bodo gledali tako sveži, ne. Ampak vi mi prosim naprej napišite vse infoje, vse kaj bi vi radi videli, vse mi prosim napišite v teh dveh epizodah, kaj boste prišli ven. Ja, v vikendih bo zazir 2 videa, če mi spet ne bo Sony Vegas crashal, tako da če veste, če ni 2 videa, veste, da Sony Vegas crashal, ker vedno bom se vzal čas med vikendom, sobota in nedelja, da bom vedno kaj zeditav in gor naložil. Tako da ne biti jezni, samo zdaj veste, če ste gledali ta video, da je tist nekaj narobe. To pa snemam, ja, bo 8. zvečer. Tako da, to še snemam prej in zato vam povem malo infojo. Drugo pa je to, ne. Zdaj gledajte, glavno vse napišite v The Forestu, kaj želite videti, vse kaj bi vi radi videli, vse kaj sem zgrešil v teh dveh epizodah, ker ja, veste, tako imeti videom, tako vse ne vidim takoj. Nekaj mi napišite mi še kakaj, ne vem, kje se najde, kakaj cool stvari, ne vem, pa kje je kaj zanimivega za logo. Pa ja, take stvari, kaj naj zgradim, kaj bi vi radi videli, kje, kaj naj zgradim, kam naj odplujem, pa take stvari, kaj lahko gremo graditi, potem ladjo, to bom zir zgradil, pa hižu poleg obale, to bom zir zgradil. To bo še vse glavno naselja, raziskoval bom vse. Delal bom tudi stvari, kaj boste vi napisali, kaj vi želite videti. Tako da, jo. Hvala zgled vseh teh videov, ja, kaj sem jih naredil. Hvala za podporo, pač kot tisti, ko me podpirate. Kmalo bomo pri 5000 ogledih. Hvala vam, res hvala vam za to. Smo zdaj na 4890 ogledov. Hvala in 87 naročnikov. Hvala vam lepo, zelo za to podporo. Me podpirate, ker še tako pač majhen na YouTube. In da me podpirate, da ni dobenega hejta, da niste jezni na me. Da vam pač sem všeč, delam zanimive stvari za vas. Pa
Če kaj želite, da kaj popravim, prosim, napišite v komentarje. Bom probal. Če pa veste, da nisem popravil, potem pa se vam zelo opravičujem. Bom pa vse probal narediti, samo napišite, kaj vas moti v videih, kaj bi vi radi, kaj bi vi spremenili, če bi bili jaz recimo. Kaj bi vi spremenili v teh videih, če bi vi taki video naredili, kaj bi vi tisto. Ampak dajte mi čim več teh nasvetov, pač ne hejta, ampak teh komentarje take, kaj ne spremenim. Ne bo tisti hejt, ne vem. Recimo, zdaj tako bom povedal, sem zelo obražen, tako da bi se spizil z YouTube pa grd video, pa tako dalje, ne tega. Ampak tistih, ne vem, slab audio, kvaliteta je slaba, razen kvaliteta je pri vsakem videu zdaj lepa, ne. HD je, tako da to mi ne reči. Ja, drugo pa nič, kaj. Ja, hvala za gled, da ste živeli v tem videu. Lajkite vse videe, no vse. Lajkite video. Ja, naročite se na moj kanal. Danes boš tu, še 13 naročnikov, jej. Se vidimo sledeč, peace out, hvala za gled.